Ja, lahko rečem, da ta tekma ni bila na nivoju polfinala, tako z naše strani, kot z strani Ilirije, kajti mi smo se dokaj hitro odlepili in potem postali v igro igralke, ki pač imajo manjšo minutažo. Igra ni nikakor funkcionirala, to ekipa Ilirije na začetku ni znala kaznovati in moram reči, zadnja četrtina se je vlekla kot cela tekma in komaj smo si čakali, da se tekma zaključi. Čestitov bi ekipi Ilirije na izredno korektno igro, na nas pa je, da se sedaj pripravimo na veliko težjo tekmo, kajti na tak način proti ekipi Celja bomo zelo težko igrali. Kaj pa pričakujete od finalne tekme proti ekipi Celja? Ja, ko sem že uvodoma na prejšnjih konferencah povedal, oziroma izjavah sem napovedal, da je naš edini cilj v tem trenutku vrstiti se v finale, to nam je uspelo, izredno smo veseli. Ne bom razlagal, kakšne težave vse imamo. Imamo jih ogromno, tako da jutri bomo dali vse od sebe. Ne pričakujem od igralk, da bodo igrali na takem nivoju, kot smo igrali do sedaj, kajti igrali smo zelo dobro. Trenirali smo zadnjih 7 dni zelo slabo in upam samo, da bomo imeli dnevno formo, da bo igralke dale vse od sebe, tako kot vedno in da bomo parirali ekipi Celja. Na koncu pa bomo videli, če bo to zadostovalo, kajti vseeno je ta derbi z Merkurjem vedno negotov.